V Španiji so drdrali mitraljezi, parali so se trebuhi in letala so nizko letala. On pa je vijugal med svincem kot med dežnimi kapljami in se naučil, kako se je treba umikati in napadati in umikati in napadati in umikati in zmagati. Kasneje mu je vse to prišlo še kako prav. Mitraljezi, preparani trebuhi in letala, ki nizko letajo. Bil je velik. Velik. Tako so pravili. Dejstvo pa je, da je bil majhen. In zato pri dekletih manj priljubljen. Čeprav je znal marsikaj. Znal je zakuriti peč, zamesiti testo, speči hlebec, mogoče peciva. O tem ni pričevan. Tudi okusa njegovega kruha ni nikoli nihče pohvalil. Pač pa so govorili o strategiji, o pogumu, o umiku in napadu. O umiku in napadu. O umiku in zmagi. Govorili so tudi o blagem značaju. Značaju, ki se je dal znal odločiti in odločati. Govorili so o skromnosti, o pogledu, ki je videl dlje od sebe, dlje od svojega življenja. Zato so mu verjeli, tudi takrat, ko so drdrali mitraljezi, ko so se parali trebuhi in ko so letala nizko letala. Ko se je preparal njegov trebuh, je pomislil na Španijo. Morda je v mislih tekel med kapljami dežja z okusom po svincu. In tudi takrat, ko je vsak rojen iz matere, prestrašen kot otrok pred prepadom, je on ostal heroj.